Kaj se spomnim, ni mi bilo fino od takrat naprej, kaj sem doskočil, kjer je bilo tako. Kaj sem se tukaj dol pel, sem rekel, prestar si, nis več dober, zdaj pa konc. Več, skakal, če bo priložnost. Zelo rad bi skočil še v planic, zdaj zaenkrat ne možem, letalence pa preveliko, gor ne grem več. Všeč mi je bilo zmeč skakal tudi v Zakopane, tako da dale imam možnost, zdaj le grem. Problem je pri nas skakalcih, ker itak zmer vzajemljeno toliko sabo za obleči, zaradi tega, kjer je treba švica, da grejo kile dola. Majice puli zgornje deli, pajkice hlače. Za 5 dni to to, za polet. Mami, jaz sem spakiran. Kajšno, majico si ven vzim. Bokala. Je za 5 dni. Vzajem enega za trening, tega le za tekmo. Pa včasih niso bili dresi takole, tako omar, kar so zdaj, ki sem upokojil, ampak včasih je tlele tiste dva, ta dobra dresa sta vesela, tako lepo stegnena. Skoraj vsak večer sem jih lepo majhari, tako ven, da je to. Da je to stalne, da je bila ena oblika, tako. To je važno za skakak, ful. Vse ne more biti takle material, ki so zdaj tlele, ki je vse razpokan, pa vse. To more biti, tako, da je lepo. Majhen zaradi samozavesti, malo zaradi psihe, majhen pa zaradi tega, ki je siguran bolj, da luft teče v glede. S Primožem Peterko se bomo odpravili na pot, katere končna postaja bodo Zakopane. Po prvih skokih v domačih Moravčah se je skakalni diamant na brušenje odpravil v Kranj. Mislim, da 92. leta od takrat naprej sem klele noc večino časa preživel v teli hiš. Sicer prav veliko se ni spremenilo, ampak majhan se pa vse en je, zdaj. Neč ne bolj, da gremo pogledati, ne? Gremo zdaj v gor tisto telovadnico, ki je najbolj prilagojeno za trening skakalcev. Evo, to je to v bistvu skoraj vse, ker smo mi rabili enke železja na začetku sezone, ki se tista baza dela je tako, tako so treningi dolgi, naporni in takrat mi je bilo tleno od najtežji. Tudi po 4 ure smo bili tlele, 4 ure v enem treningu. S treningem tlele noc sem zmagal. Pa ne samo jaz, še kaj, še Robi, še tudi Benkoviče sem le hodil, tudi Žontaj sem le prišel ene parkrat. Ne, res se ne spomnim, spomnim se pa, da... Aj ti dva, zdaj na vse. Smo že prej z alpskimi skakali, ampak skakalni mi je, pa tako jaz sem že hotel nehati, pa
so mi pa obljubili, da... Zdaj, ne zajbavaj se. Ej, sorry, nisem ti dvignil zanč. Ni panike. Ta druga najbolj uspešna leta sem preživel z njima. Dobro smo se imeli. Sploh je bil norc, se je takrat leto, ne. Ker so olimpijade tiče. Ta norc je pa, ker se svetovnega prvenstva tiče leto in... Tam tudi nisem pričakoval ekipne kolajne, ampak na koncu pač splet okoliščin, mečken sreče, dobri skoki posameznikov nam je prinesel. The bronze medalist, Team Slovenija. To je bilo same prve olimpijske igre. Na ekipam pa v bistvu ta duh, ko smo skup držali, pa to je bilo pa veliko lažje, zato tega smo pa tudi prišli do medalje, drač pa pa si zapomniš cel en dan po teku, ko je bilo približno tako, kot je bilo včeraj, tako da smo se imeli super. Ekipa smo bili prava, poklopili se, forma je prišla, fajn spomini so. No. Tudi to, da nam je pol ekipno ratel, pa to je bilo super. No. Preden sem prišel zran, sem seveda sanal, pač tam je bil en Andreas Goldberger, ki je bil moj vzornik. Tudi nekako sem se poskušal njegovi tehnik približvati. Tako da pak sem zraven prišel, pak sem ga premagal. Cilj dosežen, kaj pa zdaj. Ampak je še nekaj. Ti pa tle, pa čist, pa. Drugi, Primož Peterka Slovenija. Drugi vas se ote se dolešta. Malo so se bali oni, ja, kako jih bojo zadržali. Še jaz sem jih mogel pa v bistvu prositi prek zvočenja, da imamo mi, da se je treba lepo obnašati, ne. Jaz sem pa tudi komi čakal, da dobim tist pokal. Prišli smo, sem parival, ker to je bilo težko, ne. Ampak sem je toliko ga adrenalina v sebi, da nekako sem ga še z eno roko zvignil. Sem ga prej večera še na poskusu, pismo moc. 17 let star, kar dost močan. Dobar. Ali di pa neomejeno. Jelko je meni veliko stvari rekel, veliko rad. Ali se še zdaj spomnim. Jelko je tudi rekel uno, ta prvo sezono. Lej, zdaj se pa, kaj je bilo konc, ne, umir se, pojt na dopust, pojt v šolo, nareč šolo, začnemo pol tam, maja, začnemo pa spet napolno. Rekole si, tam med deset se drž, zmagati tako ali tako ne moreš, ne. Sploh ne skupno, še premlet, ampak če už tam med deset skakal, bo kakšna prišla. Evo! Evo! Jelko Gros je bil trener, ki je Primožu dal priložnost v svetovnem pokalu in ga popeljal do največjih uspehov. Jani Grilc pa je bil tisti, ki je v Kranju prvi prepoznal talent mladeniča iz Prikrnice pri Moravčah. Tukaj so velike hitrosti, veliko sil in to je naprava, s kjero se ni zahicat, ker ti dvakrat ali pa še trikrat povrne in vsakič, ko sem sedel tamle, sem jo spuštoval. Sploh še takrat, ko glih nisem bil v najboljši formi, takrat je bilo pa vsa stvar še veliko težja. Sprašuješ po Voki Tokiju,
Janja piha, napiha, a bo, a ne bo. Prvič malo strah prisoten, drugič nikoli ne veš, kakšen bo še vreme dobil, tretjič moraš pa še ne poskusiti čim bolj tehnično izvesti vso stvar. Nervozen so pa vsi. Pa pa bolj, ki gre bliži, bolj se moraš tudi samo umiriti. Tam je samo fort, tam je trenerji svoje zastavce in to je to. Pa je pa samo še, ja, tam ti tako žirijo določ, da je greš in spustiš, pa čakaš, kaj bo. Ki je Primož naredil prve skoke na 120 metr skakalnic, se je videl, da je en dragul, da res ima nekaj vseb, ker ima malo kdo. Vendar, da pa ta vzpon tako hiter, to pa jaz tudi nisem verjel. Ali Primož Peterka ali Kazujoši Funaki. Zdaj je pomembno, Kazujoši Funaki 132 metrov. Primož Peterka 131 metrov v prvi seriji. Slabe razmere ima Primož, slabe razmere. Primož Peterka je izgubil dvoboj s Kazujošijem Funakijem. Jaz, ko sem skočil, sem videl, sem naredil dobar skok, pa knesel ni, ne. Skoki so od zunku, kar smo že velikrat povedali. Pogoji so bili takšni, ko so bili, ampak dol sem se usedil. Sem rekel, joj, daj pa da vidimo, kva imajo še oni trije gor za pokazati. Štiri. Takrat, ko je tako, pa se to vidiš, da se to ti lahko zgodi, ker ko je skočil, se je videl, da je za Funakijem in da lahko zelo hiter pade ven in takrat se ti svet podreja, ne. Drama na stari Blotkovi velikanki ob koncu olimpijske sezone 1998 se je razpletla srečno. In drugič zapored je bil veliki kristalni globus v Primožovih rokah. Ja, to je ena stvar, ker me mod prklenic, nikoli nisem zmagal. Skakalenc, kar sem kdaj v življenju jih poskusil, tudi zaradi termike v planici. In ja, jaz sem se zelo želel, da bi še na ta novi lahko skočil, ampak kakor zaenkrat, zdaj le si ne bi upal. Ladies, yeah. Ah, you're coaching, huh? Yeah.
Ja, ko sem ga jaz prvo videl, ko sem prišel v Innsbruck, v hotelu sem ga videl, sem rekel, ojoj. Ampak pa se jih malo zamenil, no. Always when Primož won, I was second, I remember I always was second in Zakopane and also I think my last podium, I was second in Garmisch-Partenkirchen and he won. So it was always good. If Primož won, then I know I'm not so bad also. Na zadnjo postavo novoletne turneje je Primož prišel kot vodilni. Drugi je bil Andreas Goldberger. Boj za skupno zmago je bil ogorčen, predvsem zato, ker je vodstvo tekme po prvem skoku slovenskega junaka serijo razveljavilo. Primož was in really, really very good condition and I thought it will hard to beat him here. But then it was the first year, I think, with the KO system. And so then the starting numbers were so different. And I think Primož was after the qualification, he was then starting a second, I think. Second or third? Fourth. And he jumped really a long jump, about over the K-pong. And he was really in the lead and he was leading in the tournament. So I thought, oh, it has gone. But then the judges decided to start again because it's too much speed to cancel it after the tournament leader, so I was really surprised that happened. Ja, jaz sem bil jezen, se pravim, samo zaradi tega, ko se siguran takrat na tej skakalen zdal že tudi to zdal skakati. Tisto jezo sem uložil v noge, da sem do vrha prišel. Mladeniča ponovitev prve serije ni spravila iz tira, uspešno se je zbral tudi za zadnji skok na turneji, pa čeprav je bil star komaj 17 let. The canceled jump he did again and he was wieder the best and he won the forehill tournament and I was second, but it was good for me because I already won here some years ago, but he was the real winner of this tournament because I think he had three rounds and he was three times the best. Primož se je v zgodovino zapisal kot prvi in doslej edini Slovenec z zmago na najprestižnejši skakalni turneji. Takrat je bilo taka euforija, toliko adrenalina še v meni, da so bile balune čustva. Kolikor sem bil prej jezen, da sem mogel še enkrat gor, sem imel pa naenkrat kar pohan energije, ampak pol zvečer, ko sem se pa usedil, pa razmislil vse stvari, pa je prišla pa še una bolj umirjena plat. Čustva so pa zdale. Na to, da smo bili, smo se odločali, se ostavimo še v Kulmu, ki je tudi ten tak usipen kraj zame, kjer se mi je dost nadel, tako da se bomo ustavili. Podoben tistem, kar se je po zim tle dogaja. No, Primož, samo ohraniti dober položaj ga po cepu in z občutkom smer. Mislim, da je vse v redu,
Leti Primož, leti Primož! Ja! Ja! To je zmaga, to je zmaga! Primož, 300 metrov! Poštovani gledalci, gledalci! Čisto dan skok je bil, približal sem se, ampak nekako niso spustili se mi zdi takrat, da bi se letel čez 200 metrov, ampak končno, pol čisto zadnjo, da so bili pogoji v redu, skok v redu in da sem šel tistih 200. Res sem si pa želel takrat. To je zapisan za zgodovino, zdaj za skos. Za nagrado je dobil motor. Mislim, jaz sem vesel, da je bil čoper, da ni bil to kakšna cestna prehitra stvar, ker v tistih letih je bilo moment preveč divih, preveč adrenalina, preveč divih. Sicer dolgo času na 120 spet, ampak grem noč, ni druge, pa mi je pa všeč rad ali pa nam hodno nekaj spet. Drugače se pa tle itak zame vse začelo. Primož Peterka, srečno Primož. Zdaj kar bi tako da daleč. Prevzem vodstva in mislim, da bo dolgo časa Primož Peterka na vrhu. Med najboljšimi 103 metri in pol tudi v kvalifikacijah. Super nastop. 104 metri Primož Peterka. Čestitke Moravčanu. In čestitke seveda tudi obema trenerjema, ki sta se odločila kar lepo pomladiti našo reprezentanco. Nam domov so sam poklical, da rekel, jutar te Miglič pobere, pridete sem, zamenjata, ne vem točno, kjer ga že. Sem se drug dan usedla v kombi in šla. Zanimiva vožna sama, prvič sem se vozil brez trenerja v kombi. Je pa, ima ta stara skakalnica, se očet tudi zgodaj govorila, to je proti tem, kar zdaj zide, je bo tist velik, bolj romantičen, veliko bolj skakati, vsaka drugačna. Zdaj so skoraj vse iste. Kaj gor po naletu sem jaz, nikoli nisem prav ekstremno ni skočepil, ne. Na mizo pa me je ponavad skup stisnal in šlo. Takrat, ko je dober, nima sploh kaj razmišljati. Takrat edin, mečkan gledaš pogoje, pa da vidiš, kaj lahko pričakuješ, a bojo kaj še prekinali, kdaj moraš ustati, pa se še malo razmigati, pa čist nič druga, no. Kadar pa slab, imaš pa tako že sabo in kup problemov. S pogoji še več, žerijo še več. Pa je na konč že oprema ne štima. Evo.
dajmo. Kakšni so občutki, a ne? To je best, to je best. Skoli luštnik si lahko malo više rampo vzameš. Da te nese, a ne? Pen sem z mize ven prišel, ko se ustrašil, bil sem malo zad, dile mi je v glavo. Prvi bil, ampak pak sem se naštimil glupo. Zakon, zakon, res, dober. Dobar, ne? Noro, kaj? Sedi, ne rad nazaj hotiv. To je to. Jedin gor, gremo hit, hit. Kaj, meni je 10 narediti. Thanks. Aj, tukaj jaz nisem skočil že... Dej, dve leti je pela. Hudo. Tva sem pa tist naredil z mize ven. To se vidi, da nisem več not, ne, v procesu treninga. Sem v bistvu izposle prišel semle. Razlika... koliko, 15 metrov. To pa v svetu ogromen skakavcev. Dile, za všej se pa gremo. Zdaj smo že kar dosti takih pomembnih krajev za mene dal že skozi, da jih se peljamo še v Garmiš. Še eden tak... Dva taka velika dogodka, sta se mi naredila tam, pač prva zmaga, to je tekma, ki je najbolj gledana. Primož Peterka Slovenija, sicer član kranjskega Triglava, Toma Fatih Moravč. Videti je popolnoma miren, odločen, da še enkrat pokaže svoje znanje. Dobre. Ulejti Primož, mislim, da je dobro, mislim, da je dobro! Ja, in to je zmaga! Mislim, da je to zmaga, spoštovani gledalci. Spoštovani gledalci, Primož je vam peta zmaga v še ne leto dolgi karieri. In prva slovenska zmaga na tej skakalnici v Garmisch-Partenkirchnu. Pomeni mi veliko to, da je tam moja zadnja zmaga, tako da mi čakam, da pridem ok. Upam, da nas bojo spustili not, kaj pa je čez poletje to zaprt. Da vidim še enkrat skakat, žal nam še bude dosen čist not. Še bude, še žal jim bo. To, da imajo vse hiše porisane, pa se mi je zdel zanimiv, pa tudi doma sem pol govoril o tem, ampak zdaj mi ni več tokno. Mene pa rulač. Ko sem prvi zmagal, to so bili v bistvu skoraj začetki, v drugo je bila pa ena takšna sezona, ko sem dokazal sam sebe, no, potrditev, da se da, vrn, da se da iz tem modelom še, da dosež rezultat takšen, kot je zmaga na Garmišu za novega leta. 123 metrov in pol v prvi seriji. Njegova prednost pred Mališem ali pa Goldbergerjem je bila. Pred Goldbergerjem dimo 4.6.
Tudi Primož je pristal daleč. Bodo vprašanje, če je to dovolj za zmago. Počakajmo na izmiro. 123 metrov in pol. Nekaj prednosti je bilo, pa nižje ocene pri Primožu. Primož Peterka je zmagovalec. Fajn je, da se bom jaz spal, ko bom enkrat starejš, ko se bom te stvari ogledal, da se bom spomnil, pa jih tudi pokazal majčkan. Te malmo. Zadnja 15. zmaga je bila nekaj posebnega tudi zato, ker je bila prvič zraven njegova družina. Sej to, jaz sem bil takrat kar dost presenečen, ker ne vem, kako so jih tok hitro, tok bliz tega izhoda spravili. Ampak mislim, da je tukaj Elan veliko pomagal tudi sina držati. Takoj tam sta blak sem ven prišel, jaz se vidi, a ne. Računal, koliko kilometrov sem naredil, ne moram, ker se vse skupino spomnim. Je pa res od začetka, ko sem prvič vključen na kraj, ko še nisem poznal ceste, to je bilo še zanimivo, pa mogoče drugič je bilo tudi še zanimivo. Pol 20-tič pa... Naprimer, s Matjažem sama šla ali pa zelo kot tam v osebnem avtu, sem bil tako dost dolgočasen suportnik. Knjiga pa ti, to je to. Ja, to so te Zakopane, sem prvič sem prišel, sploh nisem vedel, ampak se sami vidite, skozi je veliko ljudi po let, po zim. Ko sem v prvo sem prišel, sem bil v bistvu sploh presenečen, koliko je tujcev, ogromno, ogromno.
kdaj sem skakal po zimka polet, ampak zdaj tega konca sem se tako odločil, tako da kar se zelo točen tega, mojega zadnjega skoka, naprimer, v Zakopanah tiče mi je čisto redu, tudi če je polet. Sem dol ta prva una, ki mi je rekla, da se danes tukaj ne skače, da je možno samo tam na tamal. Sem jo komaj prepričal, pa eno, da je poklicala. Pa pa šef je rekel, da lahko na vest. On je bil tako do Slovencev odmev, zmer parjadno. Če ima našo majco. Kaj sem prvo sem prišel, sem že en dan prej, ene čudne prebliske, toliko sem bil samo zavesten, da sem vedel, da se tle le da neki nares. Kljub temu, da sem poskusno skočil čist na puku, sem tudi vedel, pa zmer sem se to delil, natekam bojo bolj smoče praštivane, natekam bom boljšo opremo, druge nogavice, drugo gospod opremo, tekmovalno, da mi srečo prinaša, tako. Vstati, naresti trening, kar mi je psiholog naročil, avtogeni, noge na steno, pač čim bolj se spraviti sep, kri v glavo. Iti na prizorišču skor skos isto se obnašati, prideš se prav, prištimaš premo. Tako, en tak ritual, ki mi je dal tisto pikco samo zaupanje. Na koncu pa trikrat po tacah pa gre. Točen dogovor s psihologom, nekakšen pogojni refleks, ne, tisto zadnje, no. Vsakič tudi, ko sem dobro skočil, sem se mogel dolec pa trikrat po nogah, ne, zato da mi je prišlo v glavo in pol tukaj gor naj bi se spomnil. Isto gesto teh občutkov dobrih. Tudi se mi je dostkrat naredil, ne, tudi če sem se udaril, da ga, da sem slab skočil, ampak takrat pač dol v spodaj nisem. Dobro, zdaj ena je tlele tale psihološki vidik, druga stvar je pa, ko sem se jaz udaril po nogah, so me malo zapekle, sem jih začutil pač tele stegne, ne, in sem jih po celmu na letu čutil. Sej zdaj tudi to dostkrat naredivam, pa pač tukaj prej. Za zadnji skok je bilo vse pripravljeno, vendar brez zapleta tokrat ni šlo.
občutki skakati tako, tako meni lepo. Večkrat, danes ni bilo glih tako fino, ker ni voda delala, ampak vseeno sem se spustil v Zakopanih. Zadnjič po mojemu življenju in tam se je vse začelo, se je tudi končalo. Vi smrta, a lahko ti malo bolj na glas, kaj te ful slab slišam. A viš, to je pa druga stvar, da sem v penziji pa dobar, je pa garaža ratela svetla, veš kako. Luna, si ti spomnaš, kdaj je že bilo to? Da? Lej, za vsako se pa ne spomnim. Se boš pomagal, kaj ja. Seveda. Se ti si bister človek. Boš hiter dojemal, boš hit boljš, kaj jaz. Sama soseda zdaj. Eso. To, a to je ta ključe, da sta oba v isti vasi. Rekl sem mu. Jelko je rekel. Daj mi enega pokaška, če stole skoči. Resnica 0815. Lepen tišer, resnica 0815.